Lepo pozdravljeni na spletni strani Šolskega centra Škofja Loka Srednje šole za lesarstvo. Moje ime je Milan Štigl in sem ravnatelj na tej šoli. V naslednjih 45 minutah vam bomo skupaj z dijaki, dijakinjami, učitelji, učiteljicami in starši predstavili, kaj počnemo na naši šoli. Na koncu boste imeli gotovo tudi kakšna vprašanja. Na njih vam bomo z veseljem odgovorili, le pišite nam na naš elektronski naslov oziroma na telefonski številki, ki so izpisane na zaslonu. No, pa začnimo. Gozd je najkompleksnejši ekosistem na našem planetu. Ustvarja življenjsko okolje za izjemno raznolike organizme. Omogoča sožitje med številnimi bitji, ki drug brez drugega enostavno ne bi mogla obstajati. Gozd naredijo drevesa. Med njimi najdemo osebke, ki so najmogočnejša in najstarejša živa bitja na Zemlji. Oskrbujejo nas s kisikom, čistijo zrak, nudijo zatočišče tako v najhujši pripeki, kot v zmrzali, v dežju in viharjih. In drevesa ustvarjajo les, ki je uskladiščena sončna energija, je skladišče ogljikovega dioksida, ki blaži podnebne razmere, je hišica iz sladkorja najprej za drevo, potem pa še za nas ljudi, ki iz njega ustvarjamo uporabne in umetniške izdelke, se z njim grejemo. Je gradivo z izjemnimi lastnostmi in samo od nas, naše radovednosti, sposobnosti učenja in opazovanja, vztrajnosti, poštenosti in spoštovanja drugih je odvisno, ali bomo uživali življenjske sadove dreves tudi v prihodnosti. Pozdravljeni učenci in starši in dobrodošli na današnjem informativnem dnevu tudi z moje strani. Moje ime je Mojca Jezeršek, na Srednji šoli za lesarstvo sem svetovalna delavka. V nadaljevanju vam bom predstavila programe, za katere izobražujemo na naši šoli, njihove bistvene značilnosti, prehodnost med programi in možnosti za naprej. Uvodoma pa še to. Ne glede, za kater program se boste odločili, boste po uspešno zaključenem šolanju pri nas dobro usposobljeni, da boste iz lesa, tega prijetnega, toplega, zdravega, okolju prijaznega in tudi vse bolj cenjenega naravnega materiala znali ustvarjati različne uporabne izdelke in nepogrešljive predmete iz našega vsakdana, ki jim boste seveda dodali še svojo ustvarjalno žilico. Poglejmo si najprej srednje poklicno izobraževanje, kjer lahko izbirate med programoma Mizar in Tapetnik. Oba programa trajata 3 leta in se zaključita z zaključnim izpitom. S tem pridobljenim znanjem boste znali upravljati z različnimi lesno-obdelovalnimi oziroma tapetniškimi stroji in orodji. Usposobljeni boste za načrtovanje in izdelavo različnih izdelkov iz lesa in seveda tudi za njihovo proizvodnjo in prodajo. Program Mizar izvajamo tudi v vajeniški obliki izobraževanja, razlika pa je ta, da je vajenec tekom 3-letnega šolanja deležen tudi nekoliko več prakse. Ves praktičen del izobraževanja pa poteka pri delodajalcu, ki ga izberete sami. Pogoj za vpis je sklenjena vajeniška pogodba. Še več informacij v zvezi z vajeništvom in odgovore na pogosta vprašanja najdete tudi na naši spletni strani. Naj pa dodam še to, da vajencu ravno ta vpetost v sam delovni proces omogoča tudi lažji prehod na trg dela. No, seveda pa tudi mizari in tapetniki, ki se izobražujejo po šolski obliki, običajno nimajo težav z iskanjem zaposlitve. No, če se še niso, pa se vam bodo verjetno tekom današnjega informativnega dneva pojavila kakšna vprašanja, lepo vabljeni, da jih zapišete kar v klepet in bomo na nje odgovorili na koncu. Tako, torej, mizari in tapetniki se po uspešno zaključnem izpitu lahko zaposlite. Tisti, recimo, ki bi pa želeli še več, pa se lahko vpišete potem naprej v poklicno tehniško izobraževanje. Mi na kratko rečemo temu kar PTI oziroma 3+2. To je program, ki traja 2 leti, s tem pa potem pridobite izobrazbo lesarski tehnik. No, sedaj pa si poglejmo še 4-letni program srednjega strokovnega izobraževanja, ki vas direktno pripelje do izobrazbe lesarski tehnik.
Ta program je bolj zahteven kot mizar ali tapetnik in zato tudi bolj primerna izbira za tiste, ki imate v osnovni šoli boljši učni uspeh. No pa tudi samo delo lesarskega tehnika je bolj zahtevno, saj sem spada konstruiranje izdelkov s pomočjo računalniških orodij, upravljanje CNC tehnologije, razvoj novih izdelkov iz lesa, nadzor kakovosti, organizacija dela in tudi različne podjetniške aktivnosti. Program lesarski tehnik se zaključi s poklicno maturo, po končanem šolanju pa se lahko zaposlite, odprte pa so vam tudi številne možnosti za naprej, konkretno za višješolski ali visokošolski strokovni študij. Naj povem, da se veliko naših dijakov odloči kar za študij lesarstva, se pravi študij, ki ga izvajamo na višji strokovni šoli, ki je prav tako del šolskega centra Škofja Loka. Lahko se vpišete tudi na nekatere univerzitetne študijske programe, vendar pa morate v tem primeru opravljati peti predmet na maturi, torej predmet splošnega dela mature. Z uspešno opravljenim zaključnim izpitom oziroma poklicno maturo pa se lahko vpišete tudi v maturitetni tečaj. To je enoletni izobraževalni program, s katerim lahko potem pristopite k splošni maturi. Skratka, s tem, ko se odločite za neko srednjo strokovno ali poklicno šolo, kot je recimo naša, ne pomeni, da si s tem zaprete poti za naprej. Kar nekaj naših dijakov je svojo pot nadaljevalo na biotehniški fakulteti, na fakulteti za arhitekturo, akademiji za glasbo, visoki šoli za dizajn, tudi fakulteti za strojništvo. Naj na tem mestu mogoče omenim še to, da na naši šoli omogočamo tudi dodaten pouk nemškega jezika za vse tiste, ki bi vas to utegnilo zanimati. Naj povem, da imamo kar nekaj dijakov vsako leto, recimo, ki so se komaj da prebili do konca osnovne šole, pri nas pa so zelo uspešni, saj se sedaj učijo za delo, ki jih veseli. Tako da pregovor, kjer je volja, je tudi pot, pri številnih naših dijakih še kako drži. Tako, ostal nam je še poklic obdelovalec lesa, to pa je program nižjega poklicnega izobraževanja in traja 2 leti. Ta pa je namenjen tistim, ki izpolnjujejo osnovnošolsko obveznost oziroma imajo zaključeno osnovno šolo s prilagojenim programom. Obdelovalec lesa obvlada osnovna in ročna strojna dela pri obdelavi lesa, tako da se lahko vključi v delo bodisi pri lesarskih obrtnikih, v lesarskih proizvodnih podjetjih, prav tako pa je recimo nepogrešljiv pri montaži. Seveda pa lahko tudi obdelovalec lesa nadaljuje svojo pot v program srednjega poklicnega izobraževanja in postane mizar ali tapetnik. Naj dodam še to, da predznanje iz lesarstva ali tapetništva ni pogoj za vpis na našo šolo, saj boste vsa potrebna znanja pridobili v šoli in pri delodajalcih. Mogoče še par besed o raziskavi poklicni barometer. To je raziskava, ki prikazuje razmerje med ponudbo in povpraševanjem po posameznih poklicih v Sloveniji. Trenutno je med poklici, ki so v primankljaju, kar nekaj takih, za katera lahko potrebna znanja pridobite na naši šoli. In če se boste odločili za deficitarni poklic, kot sta recimo mizar in tapetnik, boste lahko pridobili tudi štipendijo za deficitarne poklice. Tako, časa imate torej še dovolj, zato temeljito premislite, kaj si želite postati oziroma kater poklic bi bil za vas primeren. Da boste v življenju zadovoljni in da boste svoje delo radi opravljali, je pomembno, da izberete tiste področje, ki vas veseli. Opozorila bi še na pomembne datume v zvezi z vpisom v prvi letnik. Razpis za vpis v programe srednje šole in dijaške domove za prihodnje šolsko leto lahko najdete na spletni strani Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Prav tako je na spletni strani, tej spletni strani ministrstva objavljena prijavnica za vpis v prvi letnik srednje šole. Rok za oddajo prijavnice pa je 2. april. Sam vpis bo potekal med 16. in 21. junijem, seveda pa boste domov po pošti dobili vabilo z vsemi natančnimi informacijami. Na naši šoli imamo vedno tudi kar nekaj dijakov s posebnimi potrebami. Lahko povem, da jim nudimo veliko dodatne pomoči in podpore in da večinoma tudi zelo dobro delajo. Prav tako imamo dijake s statusom športnika in tudi kulturnika.
No, tem pa z osebnim izobraževalnim načrtom omogočimo prilagajanje šolskih obveznosti za to, da lahko uspešno usklajujejo šolske obveznosti s svojimi ostalimi aktivnostmi. Toliko z moje strani, vabim pa vas še enkrat, da v primeru vprašanj stopite v stik z nami tudi kadarkoli kasneje. Lep pozdrav! Lepo pozdravljeni, moje ime je Peter Kurnik in sem učitelj strokovno-teoretičnih predmetov na Srednji šoli za lesarstvo. Danes pa vam bom predstavil strokovno izobraževanje in praktični pouk in vas poskusil navdušiti za delo z lesom. Poučevanje strokovno-teoretičnih predmetov poteka v sodobno opremljenih učilnicah in laboratorijih. V popolnoma leseni učilnici se boste naučili vse o lesu kot materialu, v sodobno opremljenih računalniških učilnicah pa oblikovati, načrtovati in konstruirati izdelke. V fazi razvoja izdelkov si pomagamo strojem za lasersko obdelavo lesa in 3D tiskalnikom. Velik preskok v oblikovanju izdelkov pa smo naredili tudi, ko smo pred leti v svoje vrste povabili arhitekta, ki pri različnih modulih dela z dijaki. Če se malo pohecamo, tudi če na začetku nimate pojma kot tale fant na sliki, boste ob koncu šolanja samostojno razvijali in izdelovali izdelke. Naša prednost je sodobno opremljena delavnica, kjer zagotovo izstopa nov 5.8 CNC stroj. Tudi ostali stroji so v odličnem stanju, kar pa je najbolj pomembno, na teh strojih dejansko delajo dijaki skozi vsa leta praktičnega usposabljanja. Praktični pouk je naravnan tako, da potem, ko dijaki usvojijo osnove, izdelujejo izdelke, ki so jih pri teoretičnih predmetih sami razvili. Tako naredijo velik preskok v samozavesti, poleg tega pa povežejo teorijo in praktični pouk. Dijaki se tekom šolanja lahko vključujejo v različna tekmovanja, med katerimi je zagotovo najbolj atraktivno tekmovanje Euroskills. Gre za dogodek na evropski ravni, kjer kandidati različnih poklicov merijo svoje veščine. Ponosni smo, da imamo v zadnjih letih na vseh tekmovanjih tudi predstavnike naše šole. Kot zanimivost naj povem, da so med njimi tudi takšni, ki doma nimajo delavnice, torej so prišli na našo šolo brez predznanja in se prebili skozi vsa sita kvalifikacij in predtekmovanj do evropskega tekmovanja. Drugo tako tekmovanje, ki se ga redno udeležujemo, je lesarjada, kjer se dijaki vseh slovenskih lesarskih šol pomerijo med seboj v različnih kategorijah. Zelo zanimivo in poučno je bilo tudi na Erasmus izmenjavi z Belgijo. Naši dijaki so se v belgijskih podjetjih odlično znašli, celo tako, da so jim ponujali službe. Belgijski delodajalci so jim zaupali avtomobile, s katerimi so se vozili na delo, živeli so namreč v lepi hiši na podeželju. Sami so si kuhali, nakupovali in skrbeli za začasen dom. Tudi bodoče generacije bodo imele to možnost. Dijaki zaključnih letnikov postanovijo dijaška podjetja, iz katerih se včasih rodijo čisto prava podjetja. Sodelujemo v globalni mreži Junior Achievement, v sklopu katere smo deležni veliko izobraževanj in čisto prave podjetniške izkušnje. Dijaki delajo s pravim denarjem in tisti najbolj uspešni že med šolskim letom nekaj zaslužijo. Ves čas sodelujemo v različnih projektih, kjer se dodatno udejstvujemo in nabiramo dragocene izkušnje. Omenil bi dva odmevna projekta v zadnjem obdobju. Prvi je Lesni Feniks, pri katerem je osnova spodbujanje krožnega gospodarstva. Dijaki so skupaj s podjetjem M-Sora razvijali zunanje pohištvo. Izdelke iz ponovno uporabljenega lesa lahko že občudujete v občini Žiri. Drugi zanimiv projekt je Moj ploh, kjer so dijaki sodelovali pri poseku smreke v gozdu, pri razrezovanju lete na žagi, ko pa se je les primerno osušil, so iz plohov, ki so jih takrat podpisovali, naredili svoje izdelke. Naši dijaki se s svojimi izdelki predstavljajo tudi na različnih razstavah. Vsako leto priredimo odmevno razstavo v Sokolskem domu, kjer so najboljši izdelki tudi bogato nagrajeni. Atraktivne izdelke ste lahko videli tudi na Gospodarski zbornici Slovenije, na Kulturnem ministrstvu, na NLB banki in še kje. To, da se dijaki lahko pokažejo svojimi izdelki tudi širši javnosti, jim veliko pomeni. V ozadju se vrtijo izdelki dijakov zaključnih letnikov in če ste navdušeni, kot smo vsako leto mi, učitelji in mentori, vas vabimo, da se nam pridružite. Če vam je delo z lesom blizu, potem boste na naši šoli dobili krila, da boste lahko poleteli. Pozdravljeni, sem Janja Čenčir-Gartner, učiteljica slovenščine na Srednji šoli za lesarstvo. Predstavila vam bom interesne dejavnosti na šoli.
Imamo pester program interesnih dejavnosti, ki vam jih bomo na kratko predstavili. Seveda se glede na situacijo lahko tudi spreminjajo in prilagajajo, tako da vam bomo pokazali nekaj utrinkov iz prejšnjih šolskih let. Dijaki imajo vsako leto en teden pouka malo drugače. Temu rečemo projektni teden. Učno snov spoznavajo na terenu z različnimi dejavnostmi, ki se med seboj medpredmetno povezujejo. V prvem letniku pričnemo v mestu, ki za nekaj let postane njihov drugi dom, to je Škofja Loka. Ogledajo si srednjeveško mesto z gradom. Nato odidejo na gozdno učno loško pot, ter si ogledajo lesarsko podjetje iz okolice. Nato pa odidejo na Krvavec, kjer tudi prespijo in kot lahko vidite na fotografijah, se ukvarjajo z različnimi športnimi aktivnostmi. Pomembno je, da prvi letniki odidejo na projektni teden že začetku septembra, da se dijaki med sabo dobro spoznajo in da se povežejo. V drugem letniku se projektni teden prične v Ljubljani, kjer si ogledamo Plečnikovo Ljubljano in se z ladico popeljemo po Ljubljanici. Nato odidemo v Bohinj, kjer več se še vode prespimo in kot lahko vidite na fotografijah, se dijaki ukvarjajo z različnimi aktivnostmi. To so plezanje, veslanje, gremo tudi na pohod, kolesarjenje in pa obvezno tudi druženje ob tabornem ognju. Ogledamo se tudi dve lesni podjetji v okolici, to sta Lip Bled in pa Lip Bohinj. Naslednji dan se čez Vršič odpravimo po poteh Prve svetovne vojne v Kobarid, zadnji dan pa je namenjen zdravju. Zvrstijo se različna predavanja o zdravem načinu življenja. V tretjem letniku imamo zimsko šolo v naravi. Odpravimo se na Golte. Tam dijaki deskajo, smučajo, tečejo na smučeh in opravijo tudi zimski športni pohod. Seveda pa, kar je najpomembneje, da se družijo in zabavajo. Dijaki imajo tri športne dneve na leto. Eden je zimski, med spomladanskim in jesenskim športnim dnevom pa lahko dijaki izbirajo med različnimi pohodi, med športnimi igrami in pa ekipnimi športi. Ob praznikih prirejamo na šoli tudi proslave. Organizirajo jih dijaki, prav tako na njih nastopajo, pokažejo svoje talente, seveda predvsem glasbene. Skrbimo pa tudi za tradicijo. Zaključni letniki svojim naslednikom pripravijo tekmovanje in slavnostno predajo dleta. Skrbimo, da dijaki vsaj enkrat v času šolanja gredo tudi v gledališče, trudimo pa se seveda vsako leto. Dijaki imajo vsako leto vsaj eno strokovno ekskurzijo. V nižjih letnikih so to ekskurzije po Sloveniji, kjer si ogledajo različna lesna podjetja in pa zgodovino, kulturo in geografijo različnih mest in regij. V višjih letnikih pa so te ekskurzije v tujino, kjer si ogledajo tuja lesna podjetja in pa spoznavajo arhitekturo različnih evropskih prestolnic in tako iščejo tudi navdih za svoje ustvarjanje. Zagotovo je velika dodana vrednost našim dejavnostim tudi sodelovanje v projektu Erasmus+. Dijaki imajo tako možnost, da odidejo na jezikovni tabor na Slovaško, kjer se družijo s svojimi vrstniki iz cele Evrope, jezik komunikacije je seveda angleščina, imajo pa tudi učitelje, katerih materni jezik je angleščina. Tako, kot vidite, pri nas ni nikoli dolgčas. Kaj si mislijo o naši šoli, pa vam bodo v naslednjih minutah povedali še dijaki, dijakinje, njihovi starši in delodajalci. Sem skupaj, sem Neža in obiskujem tretji letnik na programu tapetnik, torej zaključni letnik. Zakaj sem se odločila za poklic tapetnika? Od majhnega me že zanima ustvarjanje z bagom, z materiali in pač v bistvu sem tako vedela, da bo to ta šola. Tako
Čeprav noben v družini ni tapetnik, nisem imela nobene izkušnje ne s šivanjem, ne nič, ampak na koncu sem se vse naučila, tako pa če gledam 3 leta šole za mano, znam že marsikaj samostojno narediti, res veliko vložijo v tvojo izobrazbo in vse, tako res zelo dobra šola, pa če te saj ima zanima. Drugač pa, kako poteka pouk. Vsakemu letniku imaš približno pol leta prakse, pol leta šole, pač šole, snov, meni je bila osebno lažja kot v osnovni šoli, ker pa sem že tako v osnovni šoli sem bila prav dobra ali pa odlična, ampak ko sem prišla na srednjo šolo, dejansko se nisem rabila vse skupno učiti, pa sem bila odlična, tako da res to osnovne vas sploh ne skrbi. Glede delodajalcev pa, če nimaš ti tak šola zrihta, to verjetno že veste, ampak vsem pač mora se najdati dobrega delodajalca, ker če ti bodo umetlo v roko, nisi nič naredil, pač moraš najdati enega, ki se ti bo posvetil, ki te bo hotel naučiti in tako. Jaz, recimo, v prvem letniku sem se naučila šivati, naredila sem svoj prvi stol, pol sem pa v drugem pa v tretjem letniku naredila fotel, ki mi je dejansko zelo dobro ratu, no. Sicer je pa tudi tako, no, da sami učitelji in učenci so zelo skupaj povezani. Ne vem, meni pač zelo, pač če ti kaj ne gre, pride učitelj do tebe, ti pomaga, ti pove in res skrbijo za to, da se marsikaj naučiš, no, ker na kakšnih drugih šolah je pač to bolj tako, a ne, sam da narediš. Glede same šole, šola je zelo lepo urejena, tako povezani so učitelji, učenci, pa tudi, recimo, jaz sem prišla na šolo, nisem poznala vse, ne vem, 2 osebe sem gor poznala in to je bilo to. Tako pa proti koncu prvega letnika, glede na to, da smo bili približno pol leta v šoli, sem jaz poznala že skoraj celo šolo. Tako no, zelo hitro smo se povezali, če ti kaj ne gre, tudi kakšen od starejših pomaga in vse. Drugač pa je poklic tapetnika zelo iskan pa zelo cenjen. Tako da, pač, če vas to vsaj malo zanima, jaz vam priporočam, da greste, ker pač jaz zdaj končujem. In imam že ponudbo za zaposlitev, tako da to je to, kar sem hotla, da končam 3-letno šolo in grem delat, tako da, ja, no, to je to od mene, pa lepo se mejte. Živjo, jaz sem Jernej Dolenc in sem dijak 4. letnika srednje šole za lesarstvo. Najprej bi rad povedal, zakaj sem se jaz odločil za to šolo. Prvi vrst je zato, ker je les naravni material in ker ga je tako lepo obdelovati. Doma nisem imel velikih mizarskih strojev, predvsem tiste manjše, ročne, vendar pa za to šolo ni potrebno imeti izkušenj. Pomembno je, da vas delo zanima in veseli. Mene so od nekdaj zanimali stroji, orodje in ostale stvari, katere spadajo sem zraven. Po tehničnem dnevu v osnovni šoli, ko smo izdelovali pručke in ko sem se prvič srečal z veliko šolsko delavnico, učilnicami, modernimi mizarskimi stroji, sem vedel, da bom tukaj nadaljeval svoje šolanje. Svojo odločitev sem dodatno potrdil na informativnih dnevih. Najbolj mi je ostalo v spominu razlaganje takratnih dijakov, zakaj so se odločili prav za to šolo. Ne bi rekel, da imam kakšno slabo izkušnjo iz mojega šolanja, zelo pa me je veselo to, da so profesori vedno na voljo in ti prijazno priskočijo na pomoč z dodatno razlago. Poleg tega pa imajo vsi veliko teoretičnega in praktičnega znanja, ki ga zelo dobro prenašajo na nas. Menim, da sem se na tej srednji šoli zelo veliko naučil, spoznal in nadgradil svoje znanje, tako teoretično kot praktično. Še posebej moram omeniti ekskurzije, obiske podjetij, športne dneve, delavnice in drugo, ki še dodatno popestri in izboljša sam učni proces. Vsem bodočim dijakom in dijakinjam bi želel, da se odločijo za tisto, kar jih veseli, saj boste le tako uspešno zaključili srednjo šolo. Lepo zdrav! Živjo, sem Eva Kokel in sem dijakinja 4. letnika srednje šole za lesarstvo v Škofji Loki. Jaz obiskujem program Lesarski tehnik. Zanj sem se odločila po prepisu iz gimnazije, ker me je bolj zanimal splošen pouk in pa pouk v učilnicah, kot pa praksa, čeprav se mi zdaj zdi, da je tudi praksa zelo super. V tem programu imamo v bistvu bolj poudarek na tem, pač na teoretičnem znanju, ni toliko veliko prakse kot na programu Vizar, vendar se še vsem dosti veliko naučimo v delavnici. Ta program oziroma to šolo sem izbrala tudi zato, ker se mi je zdela ful domača,
Za njo me je pa navdušil tudi moj brat, ki je lani končal 3 plus 2 šolanje. Najbolj na tej šoli mi je všeč ravno to, da je toliko domača, da se vsi med sabo zelo dobro razumemo, da imamo zelo prijazne profesorje, ki nam pomagajo, pa nas poslušajo, ko ima kdo kakšno težavo. In lih to se mi zdi, da prepriča tudi velik dijakov, ki se vpiše na to šolo. Vsem, ki se bojo vpisali na to šolo, bi želela, da prav izberejo, da se za to šolo odločijo zato, ker jih to zanima, in ne zaradi tega, ker hočejo samo neko šolo izbrati, da imajo nekaj narejen, zato ker potem na nobeni šoli s takim namenom ne moreš jih uspeti. Naš razred se je v okviru Arhitekturnega centra Slovenije tudi v drugem letniku udeležil večjih ekskurzij po Sloveniji, Hrvaški in v Innsbrucku, kjer smo si ogledali razne arhitekturne znamenitosti. Imeli smo pa tudi pol delavnice na naši šoli. Lansko leto smo se udeležili programa Lesni Feniks, ki ga je zasnoval podjetje M-Sora. Izdelovali smo klopce za žiri in moja klopca je bila tudi izbrana med najboljšimi. Upam, da se boste vsi odločili prav, da boste izbrali res tisto, kar vas zanima, in pa da boste uživali na tej šoli, tako kot sem jaz. Sem Oskar Dolšek in obiskujem prvi letnik srednje lesarske šole Škofja Loka. Za njo sem se odločil, ker me že od nekdaj veseli obdelovanje z lesom in vse v povezavi z njim. Vesel sem pa tudi, da sem izbral škofjeloško srednjo lesarsko šolo, saj je po mojem mnenju boljša od ostalih lesarskih šol v Sloveniji. Je zelo lepa in bolj majhna šola, v njej učijo zelo fajni profesori, ki jim je mar za nas. Šola ima zelo veliko delavnico, v kateri se bomo lahko veliko naučili. Vsi dijaki prvega letnika smo na to šolo zelo navdušeni in nam ni žal, da smo se upisali na njo. Na začetku, ker pa prihajam iz Mozirja, ki ni ravno blizu Škofji Loki, živim v dijaškem domu. Na začetku mi je bilo malo težje, a sem se hitro navadil in mi je postalo všeč. Vsem, ki razmišljate o lesarski šoli Škofja Loka, vam to zelo priporočam, saj šola res super. Živjo, moje ime je Kristjan in hodim v peti letnik srednje šole za lesarstvo v Škofji Loki. Kot osnovna šolca me lesarstvo ni zanimalo, ampak sem se za šolo odločil zato, ker sem imel že nekaj malega izkušenj iz te stroke. Že po prvem letniku na šoli sem ugotovil, da mi je lesarstvo zelo všeč in v njim uživam. Najprej sem se prijavil na triletni program na mizarja, ki sem ga brez problema opravil, tudi če nisem najbolj brihtna glava. Po končanem triletnem programu pa sem se vpisal naprej na program plus 2 in sem trenutno le nekaj mesecev stran od mature. Tudi plus 2 program ni zelo zahteven, saj nam pouk normalno poteka kar preko spleta. Na naši šoli mi je najbolj všeč to, ker je veliko prakse in se iz nje lahko veliko naučiš. Praksa mi je tudi všeč, ker lahko pri njej narediš več različnih stvari. Kot je tale primer tukaj, tale moj predalček, ki stoji zraven mene, ki sem ga naredil na praksi v šoli. In to samo nekaj dneh. Seveda je to samo eden izmed izdelkov, ki sem jih naredil v šoli in sem se pri njih veliko, veliko naučil. In še kot za konec naj nam povem, da če se odločite za našo šolo, vam ne bo žal in upam, da se vam pomaga z vašo odločitvijo. Lepo se imejte, hvala lepa. Živjo, sem Neža Habjan in sem dijakinja 4. letnega smeri lesarski tehnik, kjer je poudarek na teoretičnem znanju. V teh 4 letih sem kar dobro spoznala šolo, profesorje in njihov način dela, ter spletla kar nekaj prijateljskih vezi, ki bodo ostale za vedno. Že ko sem sama izbirala šolo, sem bila v dilemi, kam naj se vpišem po končanem 9. razredu. Na informativne dneve nisem šla nikamor drugam kot na srednjo lesarsko šolo v Škofjo Loko, na katero sta hodila že moja starša in moj brat. Prepričali so me svojo domačnostjo in prijaznostjo. Imela pa sem tudi to srečo, da imam sošolko, s katero se zelo dobro razumem. Mislim, da sva kot punci zelo dobro sprejeti v družbo. Profesorje imamo zelo prijazne in prilagodljive. Predznanje za to šolo ni potrebno, saj se profesorji vsem prilagodijo, tako kot na vseh šolah pa je tudi tukaj potrebno sprotno delo in učenje.
Lepo pozdravljeni. Moje ime je Uršula Rožanski in kot mamo bivšega dijaka srednje šole za lesarstvo v Škofji Loki so me prosili za nekaj besed o mojem doživljanju sinovega izobraževanja na tej šoli. Moram reči, da se še danes zelo dobro spomnim informativnega dneva, ki sem se ga skupaj z Andražem udeležila pred 6 leti. Sin je namreč ob koncu osnovne šole, ko so v okviru tehničnega dne obiskali srednješolske delavnice v Škofji Loki, sodeloval pri izdelavi nekega preprostega izdelka in že takrat se je v bistvu odločil, da je to šola, kamor se želi vpisati. Doma smo ga pri odločitvi seveda podprli, vendar sem si jaz nekako v svoji glavi, glede na njegove sposobnosti, ki jih je kazal v osnovni šoli, zamislila, da si želi izobraževati v programu lesarskega tehnika. Podrobno se pa o tem doma takrat še nismo pogovarjali. In seveda zato sem na informativnem dnevu po uvodni predstavitvi šolskih programov in prošnji profesorjev, da se otroci in starši, ki jih zanima program lesarski tehnik, preselijo v sosednji razred, seveda vstala iz stola in pač želela iti v sosednji razred. In lahko si predstavljate, kako presenečena sem bila v tistem trenutku, ko sem opazila, da otrok še kar mirno sedi na stolu poleg mene, ne. Najprej sem pomislila, da je mogoče narobe razumel navodila profesorjev in ga spodbudila, da pa greva v sosednji razred, ne. Čemu je pa sledil njegov jasen in odločen ne, da on si želi čim hitreje začeti delati, ustvarjati in tudi v času šolanja imeti čim več prakse. Ter da se je v bistvu že kar odločil, da se želi vpisati v 3-letni program Mizarja. Sprejela sem takrat njegovo odločitev in seveda sama pri sebi pa potihem mislila, da mogoče si pa kasneje še kaj premisli, ne. Moram reči, da v teh 3 letih mi je bilo zelo lepo ga opazovati, kako je z veseljem hodil v šolo, kako je užival pri raznih praktičnih delih. In potem po 3. letniku se je odločil še za 2 leti šolanja in dokončanje programa lesarski tehnik. Odločitev je pa tokrat pospremil z komentarjem, ampak da veš, to je pa res konec, potem grem delat. Mislim, ja, v redu, če si tako želiš, ne. No, v času šolanja moram reči, da je bil tudi se uspešen udeleževal se različnih tekmovanj, ki jih organizirajo na šoli in tudi drugje. Za piko na i pa je v 5. letniku zmagal na državnem tekmovanju v poklicnih spretnostih SlowSkills. To je potekalo na gospodarskem razstavišču v Ljubljani. In takrat ob sami podelitvi priznanj moram reči, da je bilo res prijetno gledati otroka, ko ti zmaga na takem tekmovanju in v takšni konkurenci. Ob teh uspehih in tudi seveda ob usmerjanju profesorjev in mentorjev na šoli, ki so ga spodbujali seveda pri njegovih dosežkih, me je potem ponovno presenetil, ko je v priliki, ko sem šla na enega od zaključnih roditeljskih sestankov, prosil, da če utegnem jih mogoče poslušati še neko dodatno predavanje v zvezi z možnostmi šolanja, nadaljevanja šolanja na različnih študijskih programih. Tako zdaj je študent 1. letnika Višje šole za lesarstvo, še vedno pa je v zelo tesnih stikih s profesori na matični, torej na srednji šoli, kjer se je v jesenskih mesecih skupaj z mentorjem pripravljal na mednarodno tekmovanje EuroSkills, ki pa je bilo zaradi trenutne zdravstvene situacije žal zopet prestavljeno in upam, da ga bodo uspeli izpeljati v jesenskih mesecih, tako kot je predvideno, in da bo še bogatejši
še za eno čudovito življenjsko izkušnjo, ki se mu je ponudila tekom šolanja na srednji šoli za lesarstvo v Škofji Loki. Sem Jernej Markelj. Nahajamo se pred mizarsko delavnico podjetja Markelj Oprema d.o.o. Sem druga generacija mizarjev na tem naslovu. Več pa vam pokažem v notranjih prostorih naših proizvodnih kapacitet. Smo v naši proizvodni. V samem proizvodnem procesu zaposlujemo 30 sodelavcev. Zdaj, sam proizvodni proces obsega, se pravi, tako samo komercijalo, kot tudi montažo in pa seveda proizvodno kot tako samo. Zdaj, znotri proizvodne imamo 20-23 sodelavcev, ki redno vsak dan snujejo nove ideje, izdelke, se pravi, opremo po naročilu. Se pravi, to pomeni od samih kuhin, vrat, delamo zelo raznoliko. Zaključujem tretji letnik vajeniškega programa v Šolskem centru Škofja Loka. Delam zdaj pri mizarstvu Markelj. Poklic mizarja mi odgovarja. Sem zadovoljen s tem delom. Pa zadovoljen sem z lakiranjem, ki mi paše. Najbolj mi je všeč, ker še lakiranje, pa sestavljanje, prešlifanje mi pa lepne reši v naroke. Podjetju z veseljem sprejmemo nove dijake, vajence, mizarje, tehnike, na konc koncu tudi inženirje. Naše vodilo je, da je največja stvar, ki jo ima lahko človek v proizvodnji, v delu z samim lesom, je volja do dela. Se pravi, da ne se ustrašati, z veseljem pridite nas pogledati, si ogledajte proizvodno, vprašajte, na voljo smo na vseh kontaktih, tudi na lokaciji podjetja. Tako da želim se, da dobimo čim več pridnih rok, pa predvsem zainteresiranih vajencev, dijakov, študentov, inženirjev.
V lesu morate videti prihodnost, to je en izredno lep material, s katerega sigurno v prihodnosti lahko ustvarimo bistveno boljše donose, kot smo jih v preteklosti. Les zaradi same narave dela, pa zaradi same ekološkosti, bo material prihodnosti in v lesu vidimo velike potencijale in s tem tudi večjo dodano vrednost, kaj delamo, kar se v bistvu že kaže tudi v zadnjih letih, da les močno pridobiva na svoji vrednosti in pa tudi sama predelava lesa je na bistveno višjem nivoju, kot je bila pred leti. Da ne bo bojazni, da je poklic, da ni delovnih mest, kakorkoli v našem poklicu, v večini konkurenčnih podjetij oziroma na splošno v naši branži je v zadnjih letih stalno povpraševanje po dobrem kadru, tako da brez strahu v šolo in iz šole takoj k delodajalcu mislim, da ne bo nobene težave na nikogar, ki bo priden, vesten in mrljiv. Šolskemu centru v Škofji Loki, vključno z direktorjem in pa seveda ravnateljem Milanom Štiglom, se lepo zahvaljujem za možnost intervjuja pa dobrega sodelovanja v preteklih letih, tako da upam, da bo to sodelovanje tudi vnaprej še tako močno, kot je bilo oziroma še na višjem nivoju.